Prva Samuelova knjiga, 27. poglavje. David pa reče v svojem srcu, nekega dne pa vendar padem pod Saulovo roko. Najbolje zame, da naglo zbežim v deželo Filistejcev. In Saul me neha iskati po vseh Izraelovih pokrajinah in tako se rešim njegove roke. David torej vstane in gre na ono stran, on in 600 mož, ki so bili z njim, k Ahisu, Maokovemu sinu, kralju v Gatu. In David je prebival z Ahisom v Gatu, on in njegovi možje, vsak s svojo družino, tudi David s svojima dvema ženama, Zahjenoamo izraelsko in Abigajlo karmelsko, bivšo Nabalovo ženo. In ko so povedali Saulu, da je David pobegnil v Gat, ga ni več iskal. In David reče Ahisu, če sem, prosim, našel milost v tvojih očeh, naj mi da do prostora v kakem mestu na deželi, da bi v njem prebival. Kajti čemu naj prebiva tvoj hlapec pri tebi v kraljevem mestu? Tedaj mu da Ahis Ziklag tisti dan. Odtot je Ziklag last judovih kraljev do tega dne. In število dni, kar jih je David prebil v deželi Filistejcev, je bilo leto in 4 mesece. David pa in njegovi možje so hodili gor in so naskakovali Gesurske in Girizejske in Amalekovce, zakaj ti so bili prebivalci te dežele od starodavna do tja, koder se gre v Sur in do egiptovske dežele. In David je pustošil deželo ter ni dal živeti ne možu ne ženi, in ko je bil pobral ovce, goveda, osle, velblode in oblačila, se je vrnil in prišel k Ahisu. In ko je Ahis vprašal, kam ste vdrli danes, je rekel David, v južno Judovo stran in v južno stran Jerahmelicev in v južno stran Kenejcev. David pa ni ohranil živega ne moža ne žene, da bi jo prepeljal v Gat, rekoč, da bi nas ne ovadili in rekli, tako je storil David. Tako je navadno delal, dokler je prebival v deželi Filistejcev. Zato je Ahis veroval Davidu in menil, omrzil se je pri svojem ljudstvu Izraelu, zato bo moj hlapec vekomaj.